Peter, zvečer je prvi preizkus na tem svetovnem prvenstvu, Velika Britanija, poznamo jo od lani, izgubili smo v Meževu. Pomembna pa je tudi priprava vratarjev. Kaj si pripravil za to tekmo? Ja, Angleži so vedno nepredvidljiv nasprotnik, papirno to mogoče kdaj malo slabši, velikih ekip jih podcenjuje, ampak tudi lansko so dokazali, da so zelo močen nasprotnik, kar je pokazal tudi rezultat. So nas premagali, tako da letos jim bomo probali vrniti. Kar se tiče priprave golmanov za tole tekmo, jaz sem jim nekako povedal, kakšne so nevarnosti za danes. Velik streljajo z različnih položajev, nič ne razmišljajo, iz kje bojo ustrelili, pridejo iz kota ustrelijo, z modre črte, z bande. Skratka, ne zbirajo nekih idealnih pozicij za strel, no? Tako da smo malo prilagodili tudi program vadbe za to, tako da smo jim dali čim več strelov z vseh različnih pozicij. Danes bo začel Mark Vlahovič, ki brani v Ameriki. Trenutno kaže zelo dobro formo, ampak počakajmo na tekmo. Dobro, hvala, srečno.